Vas moti pretiran obseg vašega trebuha? Ne veste kam z odvečnimi centimetri? Ne morete več obleči hlač ali krila kupljenega še včeraj? Vaših težav je konec. Skupina naših strokovnjakov je prišla do bistva problema pretiranega obsega trebuha. Vzrok vašim težavam, ki jih mimo grede lahko povzroča ta funkcionalna dispepsija ali iritabilni kolon, je v preveliki količini zraka v vašem črevesju. Zato smo v naših razvojnih laboratorijih ustvarili senzacionalni Expertizer. Expertizer je iznajdba, ki vas bo popeljala v tretje tisočletje. Ne verjamete? Ali opazite razliko? In to samo po 10 minutah vadbe z Expertizerjem. Z Expertizerjem lahko iz črevesa iztisnete do 2 litra plinov na minuto. Expertizer je izdelan iz okolju neprijaznih, a zato zelo trpežnih materijalov. Zelo enostaven je za uporabo. Vadbe z njim se boste naučili v nekaj minutah, za vsak primer pa je izdelku priložena tudi 500 strani debela monografija s prelepimi barvnimi fotografijami. Expertizer je zložljiv in ga lahko s seboj vzamete kamorkoli, na službeno pot, na dopust ali pa na večerni koncert. Nič več ne boste zvečer obupano zrli v garderobno omaro in se spraševali, kaj lahko še navlečete nase. Po 10 minutah vadbe z Expertizerjem boste spet vitki in elegantni. Tudi na morju bodo vsi občudovali vašo vitko linijo, le če bo Expertizer vaš zvesti spremljevalec na plaži. Odločitev je torej jasna. Expertizer vas že čaka za simboličnih $3,990. Pokličite še danes. Klic je brezplačen. Opozorilo? Proizvajalec priporoča, da se Expertizer ne uporablja v zaprtih prostorih brez prezračevanja. Prepovedana pa je uporaba Expertizerja v bližini odprtega ognja.